Lep pozdrav vsem skupaj in dobrodošli na že drugem od štirih pogovorov na temo personalizirane medicine. Ti pogovori potekajo v okviru inicijative Patient First Healthcare, ki jo vodi združenje healthday.si. Moje ime je Tjaša Zajc in vodim podcast Faces of Digital Health, ki se sicer ukvarja z digitalizacijo zdravstva in uporabo tehnologij v različnih zdravstvenih sistemih po svetu. Če ste spremljali prvi pogovor, veste, da smo se pogovarjali o genetiki, genomiki, dostopnosti genskih in genetskih testov pri nas, tako da, če tega še niste videli, vsekakor vabljeni k ogledu. Danes pa se bomo pogovorili o podatkovnih zbirkah, namenjenih za analizo javnega zdravja in podatkih, ki jih zbiramo za lastno zdravje in stanjem v Sloveniji. En lep pozdrav gospe Metki Zaletelj, ki je vodja, predstojnica Zdravstveno-podatkovnega centra na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, in pa gospa Marjana Pikec, namestnica direktorja v podjetju Src Infonet. Vi se tudi že več kot 20 let ukvarjate z informatizacijo zdravstva. Tako je. Gospa Zaletelj, po svetu nastajajo različne zbirke podatkov. V ZDA je recimo projekt All of Us, ki že od leta 2018 poskuša zbrati podatke milijona prebivalcev o njihovih življenjskih navadah, zdravstvenem slogu, zdravju, ker je ameriška populacija zelo raznolika. Klinične študije pa so pogosto zelo monolitne v smislu tega, kateri udeleženci so vključeni. Če pogledamo malo bližje, recimo v Evropi, je na Finskem projekt Vingen, ki prav tako se je začel že 4 leta nazaj, leta 2017, z nekim namenom, da se do leta 2023 zbere 520 tisoč vzorcev. To so biološki vzorci, namenjeni raziskavam. Kako je s takšnimi stvarmi pri nas? Kakšne zbirke podatkov imamo mi? Ali obstaja kaj podobnega? Najprej lep dober dan. Ja, nekaj podobnega v nekih zametkih seveda v Sloveniji tudi obstaja, vendar ne v taki obliki, kot imajo to Združene države ali Finska, pri čemer je vseeno treba opozoriti, da to, kar delajo Američani, je v bistvu na povabilo. Se pravi, vzorci tukaj niso reprezentativni, se pravi, tisti Američani, ki želijo, pristopijo k temu projektu, torej tisti ljudje, ki o tem niso informirani, to so večinoma bolj ranljive skupine, tukaj niso vključeni. Zato se pri takih sklepanju iz takih vzorcev smo vedno zelo zadržani. Evropa v bistvu se takih stvari tako rekoč do zdaj ni šla, ker smo vedno stavili na reprezentativnost tistega, kar počnemo. Se pravi, da zajemamo vse sloje prebivalstva, tako tiste, ki so najbolj ranljivi v smislu starosti, slabe izobrazbe, slabih dohodkov in ki v take projekte običajno ne vstopajo. Poudariti je potrebno tudi, da imajo druge države zelo dolge tradicije uporabe zdravstvenih podatkov. Slovenija ima namreč veliko zdravstvenih podatkov, nekatere tudi z zelo dolgimi časovnimi serijami, vendar jih ne uporabljamo tako, kot bi jih lahko. Medtem ko uporaba teh podatkov, recimo v Združenem kraljestvu ali na Finskem, je veliko bolj razširjena in tudi sekundarna uporaba v teh državah je mnogo bolj množično uporabljena kot pri nas. Slovenija je definitivno med državami z zelo veliko podatki, tako na eni strani registrski viri, potem različne podatkovne zbirke, neke evidence, na drugi strani pa tudi neke raziskave na reprezentativnih vzorcih. Tega imamo pravzaprav pri registrih in zbirkah za zadnjih 20-30 let zelo veliko, za nacionalne raziskave, ki temeljijo na reprezentativnih vzorcih, pa lahko tudi rečemo, da za zadnjih 15 let imamo pravzaprav ogromno podatkov. In pred dobrim letom je Svetovna zdravstvena organizacija v Sloveniji izvedla Health Information System Assessment, kjer smo dobili zelo dobro oceno, sploh kar se tiče same razpoložljivosti in pravočasnosti podatkov. Mi pravzaprav, ne glede na to,
da se zdaj v času korone pričakuje, da bodo podatki na voljo naslednji dan, v primerjavi z drugimi državami te redne podatke, kot so recimo umrljivost, hospitalizacija in tako naprej, zagotavljamo bistveno hitreje kot druge države. Mogoče samo eno pod vprašanje. Omenili ste, da imamo podatkov veliko, ampak da se ne uporabljajo mogoče do mere, kot bi se lahko. Ja. Zakaj pa je tako? Po eni strani tukaj ni bilo, tukaj je le treba peljati neko tradicijo in tukaj ni bilo tradicije pri tej uporabi. Po drugi strani se pa šele, moram reči, da v času prvega in drugega vala epidemije izkazalo, da kako potrebni so podatki za nekatere odločitve. Da pravzaprav ne gre sprejemati nekih odločitev, brez ne da bi bili zadostno podprti s podatki. Medtem ko odločitve, če jih pogledamo 5, mogoče 10 let nazaj, o zdravstvenem sistemu so se dostikrat sprejemale brez ustrezne uporabe podatkov, čeprav so le ti bili na voljo. Tako da tukaj jaz vseeno mislim, da je korona prinesla precej plusov pri zavedanju, katere vse podatke imamo in kaj bi vse lahko z njimi naredili. Mogoče bomo o tem govorili še malo kasneje, ker NIJZ, se pravi Nacionalni inštitut za javno zdravje v Sloveniji, počne zelo veliko stvari. Vi skrbite za podatkovne zbirke, imamo podatkovni portal, ampak je o tem znanega v širši javnosti v resnici zelo, zelo malo. Preden pridemo na podrobnosti, bi mogoče vprašala gospod Pikec, kakšna je vloga informatizacije, kako jo vidite vi, recimo v 20 letih, kako se je to spremenilo. V končni fazi smo danes v digitalnem svetu, kjer je zbiranje in obdelava podatkov lahko bistveno lažje, če to počnemo s pomočjo računalnikov in digitalnih sredstev. Ja, hvala lepa za povabilo tudi. Dejansko je razvoj digitalizacije na področju zdravstva rekla zelo napredoval, oziroma so velike spremembe, če primerjam 25 let nazaj. Ker začelo se jasno s tistimi elektronskimi zapisi, ki so morali biti narejeni za to, da se je obisk obračunal, da se je izdal izvid ne ravno iz tipkalnega stroja, ampak mogoče iz informacijskega sistema. In potem se je ta razvoj nadaljeval, tako da v bistvu danes so dejansko informacijski sistemi v ustanovah, v zdravstvenih ustanovah dejansko pokrivajo celoten proces zdravljenja. In omogočajo ustanovi, da deluje popolnoma brezpapirno, kar pomeni, da tudi pacient lahko dobi na aplikacijo izvid ali pa ga preko zavema pogleda. Tudi ni več potrebno polniti papirnih arhivov, ker vemo, da je to kar velika bolečina zdravstvenih ustanov, tega je ogromno danes, lahko varno hranijo v dokumentni sistem. Tako da dejansko so se sistemi oziroma tudi rekla ljudje, navadi uporabe IT orodij. Je pa seveda za pričakovati, oziroma jaz moram reči, da sem kar malo razočarana, ker naprimer razvoj umetne inteligence, ki smo ga imeli na fakulteti za računalništvo, da ne rečem koliko let nazaj, smo imeli ta predmet, pa je bila teorija zelo podobna današnji. In meni je bilo nekako logično, da bo v nekaj letih ali pa 10 letih to v vseh porih našega življenja. Pa ni, pa temu ni tako. Teorija je v bistvu še vedno kar podobna. O praksi imamo kakšnega robota, so poskusi avtonomnih avtomobilov, se razvijajo razni asistenti, orodja za pomoč odločanju, ampak dejansko tisto, kar če zdaj nazaj pogledam, kar sem mislila, da se bo zgodilo, se ni zgodilo. Zdaj, kje je problem? Zanj sem brala eno literaturo na to temo. Razvoj umetne inteligence temelji na veliki, veliki količini podatkov. Zdaj smo pri tem, kaj Metka prerekla. Te podatki se premalo uporabljajo, podatkov je dejansko ogromno na voljo. Malo je treba zakonodajo mogoče spremeniti, da si bi lahko zbirala na centralnem mestu oziroma da bi se lahko analizirala. Ampak dejansko jaz mislim, da je velika priložnost za razvoj v prihodnjih letih, če bomo znali pravilno pristopiti k zbiranju, k opolnomočenju teh tehnologij, da bodo potem mogoče v prihodnosti tudi zdravniki lahko imeli neke asistente, svetovalce v podpori odločanju pri diagnostiki.
Omenili ste kakovost podatkov, se pravi, dve stvari sta pomembni, eno je količina, druga je kakovost podatkov. Kakšne stvari opažate, recimo vi v praksi, kako se sistemi uporabljajo, koliko recimo zdravniki sploh uporabljajo podatki, ki jih zbirajo za neke dodatne analize in tudi kako jih spodbujate, da so natančni pri upisovanju. Informacijski sistemi so danes večinoma še vedno marsikomu v zdravstvu v breme in potem se to, se pravi, odgovornost opisovanja podatkov prelaga mogoče zdravnika na medicinsko sestro. Zelo veliko je tu nekih možnosti, da podatki v resnici niso takšni, da bi bili primerni za neke zelo širše analize za umetno inteligenco. Ja, mogoče ne bi rekla, da niso kvalitetni, ker dejansko so to zelo občutljivi podatki, se preverjajo na več nivojih in so kvalitetni. Moje mnenje je, da so kvalitetni. Zakaj se ne uporabljajo več? Ne vem, jaz bi tudi skoraj pričakvala, oziroma sem prav vesela, ko me nek zdravnik vpraša, pa ne vem, eno prispevek na neki konferenci, pa bi želel te podatke analizirati, mu jih hitro pripravimo, da jih lahko analizira. Orodja imajo sami BI orodja, da lahko primerjajo poslovne podatke, strokovne diagnoze, klinične postopke. Vendar se to relativno malo uporablja. Zdaj, zakaj? A nimamo tega zavedanja, a nimamo tradicije, tako je rekla Metka. Očitno ni potrebe potem. Mogoče res, ko se bo znanost, umetna inteligenca hitrejše razvijala, se bo tudi to področje mogoče bolj približalo zdravnikom in bodo, rekla, stopili na vlak in šli bi v to smer. Tudi oni. Če se vrnemo na podatkovne zbirke na NIJZ-ju, gospa je zaletel, koliko podatkov oziroma dostopa do zdravstvenih podatkov sploh imate vi, kako vas tu omejuje zakonodaja, se pravi, mogoče, če razložite malo razliko med nekimi podatki, ki se zbirajo z anketami, čisto anonimno, pa potem med temi zdravstvenimi podatki, ki pa jih je že treba anonimizirati in se pravi ločiti ime, priimek, EMŠO od nekih kliničnih rezultatov. No, tukaj bi najprej vzpostavila neko razliko med tremi tipi podatkov. Eno so podatki iz zdravja, ki jih NIJZ upravlja, vendar do njih, razen v redkih primerih, kjer zakonodaja to omogoča, pravzaprav mi nimamo dostopa. Ne? Ker tudi informacijsko so stvari tako urejene, pač v skladu s tem, kar dopušča zakonodaja, se pravi podatke upravljamo, vendar ne upogledujemo v osebne podatke, razen, kot sem rekla, v primerih, ki so vnaprej v zakonodaji določeni. Tako da to je en tak sklop podatkov, ki ga upravljeno je z drug sklop podatkov, so tako imenovane zbirke za statistiko, se pravi podatki o hospitalizacijah, o vzrokih smrti, o porodih in rojstvih, o bolniškem staležu in tako naprej. Te podatke sicer zbiramo z identifikatorji, tako tudi kot določa zakonodaja, vendar za analize jih seveda uporabljamo anonimizirane. Razen v redkih primerih, ne v redkih, pravzaprav te primeri niso tako zelo redki, ampak za neke projektne naloge te podatke združujemo, se pravi, da lahko analiziramo recimo neenakosti v zdravju ali pa kako tisti ljudje, ki so dlje časa hospitalizirani, a so potem tudi dlje časa na bolniškem staležu, recimo, to je samo tak kvazi primer. Se pravi, za neke analitične namene jih potem združujemo in analiziramo. Tretji tip in oziroma tretji steber podatkov pa so podatki iz nacionalnih raziskav, kot jih mi rečemo, se pravi, ki temeljijo na nekih reprezentativnih vzorcih, anketah, podobno rečeno. Ne. Te podatke pa seveda zbiramo brez identifikatorjev, seveda, ko anketar pride k osebi, jasno, da ve, katera oseba je to, vendar ko je to zbrano v zbirki, osebe ni več mogoče prepoznati. Zakaj pravzaprav, če imamo zelo veliko podatkov v registrih, zakaj sploh zbiramo podatke tudi z anketami, vseh podatkov v registrih ni mogoče zbrati. Ne? Tukaj gre zlasti za podatke o življenjskem slogu, o nekih navadah, kajenju, pitju alkohola, porabi prepovedanih drog.
pa tudi o počutju. Eden od bolj znanih kazalnikov je samo ocena dobrega zdravja, ki ga ne moramo dobiti iz registra, ampak oseba pove, kako trenutno ocenjuje svoje zdravje kot zelo dobro, dobro, slabo, zelo slabo, upam, da odlično. Tako da to so neki te trije tipi podatkov in druga dva, se pravi podatkovne zbirke, ki so namenjene statistiki in sploh analizam v javnem zdravju in nacionalne raziskave, dajemo na voljo za sekundarno uporabo, po drugi strani pa jih objavljamo tudi na podatkovnem portalu in v številnih publikacijah. Tako da ali v mikroobliki ali pa v agregirani obliki so v bistvu te podatki na voljo številnim raziskovalcem, pa tudi sicer splošni javnosti, novinarjem in tako naprej. Je pa res morda, da so zlasti podatkovni portal, da je premalo prepoznan. Mi smo sicer se med ključnimi deležniki trudili, da smo ga spromovirali, vendar očitno ne dovolj. Mogoče še to glede zbiranja podatkov in nacionalnih raziskav. Prej ste omenili, da v projektu All of Us, ki poteka v ZDA, podatki ne zajemajo ranljivih skupin, da pri nas pa zelo pazite na reprezentativnost, da res zajamete raznolikost celotne populacije. Lahko mogoče tu poveste kaj več o sami metodologiji, kako se sploh odločite za neko raziskavo, kako potem poteka sploh vse, se pravi od zasnove do pristopa do posameznikov, kako veliki vzorci so potrebni, da lahko govorimo o prenašanju izsledkov na celotno populacijo. Jaz bom najprej povedala nekaj o velikosti vzorcev. Tukaj so velikosti vzorcev zelo različne. Nekatere spremenljivke, recimo mnenja, so zelo robustna in pravzaprav ne potrebujemo zelo velikih vzorcev. Vemo tudi slovensko javno mnenje, recimo dela standardno na velikosti 1000 do 1500 odgovorov in dosega zadovoljive natančnosti za mnenjske variable. Medtem ko po drugi strani, ko ocenjujemo neko prevalenco uporabe prepovedanih drog, pa potrebujemo zelo velike vzorce. Prvič, ker so tipi variabel, ki jih spremljamo, drugačni od nekih mnenjskih, po drugi strani so pa to redki pojavi. Tako da v anketah, kjer želimo oceniti take variable, imamo v bistvu odgovorov kar tam nekje okrog 10 tisoč. Zdaj, kako začnemo od začetka do konca? Prvi ključen korak je, kako sploh pride do pobude za neko anketo. In tukaj se to lahko, do tega lahko pride na več različnih načinov. V preteklosti je bilo zelo pogosto, so bile pobude iz tujine, iz mednarodnih organizacij, recimo Eurostat, EMCGDA, ki je mednarodna agencija za spremljanje uporabe prepovedanih drog, potem Evropska agencija za varno hrano in tako naprej. Na njihove pobude je NIJZ izvedel kar nekaj nacionalnih raziskav, kar je seveda tudi v Sloveniji v velikem interesu, ker te nacionalne raziskave vodijo do primerljivih podatkov z drugimi državami. Če samo ilustriram, če vemo, da v Sloveniji recimo je 66% ljudi ocenjuje svoje zdravstveno stanje kot dobro ali zelo dobro, mi pravzaprav ne vemo, kaj to pomeni, če se ne primerjamo z nekom drugim ali pa če ne primerjamo tega v času. Tako da te primerjave s tujino so tukaj zelo pomembne. Nekatere raziskave, sploh v zadnje čase, pa seveda delamo tudi popolnoma nacionalno, na neke pobude, ki nastanejo znotraj države. Tukaj imamo cel niz raziskav o duševnem zdravju, cel niz raziskav o zdravstveni pismenosti. To so pa tiste teme, ki so za Slovenijo pereče, ki morda v drugih državah niso tako zelo pomembne, mi pa jih ocenjujemo kot izjemno pomembne in zato tudi vložimo nekaj sredstev, da pridobimo podatke, na podlagi katerih se potem odločamo za nadaljne ukrepe. In potem, ko smo odločeni za temo raziskave, seveda skreiramo vprašalnik, ki ga stestiramo. To so kar dolgotrajni procesi, ker kognitivno testiranje vprašalnikov je pač nekaj najbolj nujnega trenutno, da ljudje razumejo potem, kaj dejansko jih sprašuješ, ko se enkrat na terenu. Izberemo vzorec in potem gremo na teren.
ko smo pregovorili o kakovosti samih podatkov, je tukaj, kaj se dogaja dejansko na terenu, je izjemno pomembno. Ker le s strogim nadzorom tega, kaj počnemo na terenu in kako se zbirajo podatki, brez tega pač ne dobimo kakovostnih podatkov in brez kakovostnih podatkov v bistvu ta bitka že naprej izgubljena. Potem pa seveda sledijo faze očiščenja in obdelave podatkov, ki so v nekaterih primerih pri velikih anketah lahko tudi seveda zelo dolgotrajne. Tako da en tak cikl traja, tako rečem, je trajal pred pandemijo kar kakšno leto. Odvisno od tega, koliko časa je bila tudi terena, anketa na terenu, ker če želiš kakovostno zbrati podatke, so naše ocene, da pod neka dva meseca ne zadošča, ker ljudje so odsotni in potem tisti, ki so bolj odsotni, ne dobiš in izgubiš spet en pomemben segment populacije. No, seveda korona nas posili v čisto neke druge ritme, ker pač tukaj pa želimo vedeti zelo hitro, kako ljudje sprejemajo ukrepe, kako se držijo ukrepov, kaj mislijo o cepljenju in tukaj so te ritme postali zdaj čisto drugačne. Mogoče komentar na vprašanje, ki bom ga sicer zastavila gospe Pikec. Zdaj, danes se veliko potencijala vidi v zbiranju podatkov s pomočjo mobilnih telefonov. Uporabljamo različne aplikacije, zelo veliko teh aplikacij je namenjeno tudi zdravju, življenjskemu slogu, mogoče tudi bolj konkretnim zdravstvenim rešitvam. Kako vi vidite tu razliko med nekim teoretičnim potencijalom, kaj vse lahko ugotovimo iz podatkov zbranih s telefoni in na drugi strani seveda problemom kakovosti podatkov, da mogoče ljudje niso konsistentni pri zbiranju podatkov, da različne aplikacije ne morejo prinesti primerljivih podatkov, se pravi, jih mogoče ne moremo združiti. Mogoče komentar na to, pa bi potem me zanimal tudi vaš komentar, ker v času korone, ko smo omejeni z stiki, vsaj bili, zdaj je že malo lažje, ampak je mogoče to en tak pristop, s katerim je z novimi tehnologijami mogoče teoretično doseči večje število ljudi. Ja, dejansko je treba razlikovati vir podatkov, ne, se pravi, podatke, glede na to, z katerega vira pridejo. Podatki, ki se zbirajo znotraj zdravstvenih ustanov, so, bi rekla, kvalitetni, relevantni, jih je tudi zelo veliko. Po drugi strani je pa, bi rekla, še ena večja gmota podatkov so pa tisti, ki se zbirajo preko določenih aplikacij, ne, tako kot ste omenila. Se pravi, preko aplikacij za zdravje, o prehranah, se pravi, teh aplikacij je morje in teh podatkov je seveda tudi ogromno. Seveda ni misliti, da bi recimo zdravnik lahko na podlagi teh podatkov, ki se zbirajo na tak način preko nekih merilnikov, preko vnosov v aplikacije, sprejemal svoje odločitve. Zdravnik vedno sprejema svoje odločitve na podlagi meritev, ki jih naredi sam, na podlagi meritev, ki jih vidi v hrbtenici iz zdravja, ki so jih naredili njegovi kolegi, na podlagi drugih izvidov in se potem odloči za neko diagnostiko. S tem, da moramo posebej računati na to, da bodo tudi tisti drugi podatki prišli prav in sicer pri grajenju precizne ali pa natančne medicine, o kateri je zdaj kar veliko govora, kjer se upoštevajo tako zdravstveno stanje, genomi, življenjski stil, se pravi gibanje, prehrana in tako naprej, se pravi je pa nekako ta celovit pogled na človekovo stanje oziroma v končni fazi tudi na zdravljenje določenih bolezni. V tem primeru bi se pa tudi tisti podatki lahko upoštevali, vendar seveda z določeno previdnostjo pa do določene mere. Gospa Zaletev, še vaš komentar na to. Hkrati pa je gospa Pikec odprla tudi zanimivo vprašanje personalizirane medicine, kako daleč smo
dejansko pri tem, koliko je recimo tudi slovenska populacija drugačna od drugih populacij, da potrebujemo neke zelo specifične ugotovitve glede mogoče nekih odzivov na zdravila ali pa zdravljenje, kar je bil tudi eden izmed ciljev raziskave All of Us, kjer se neke razlike pač med rasami obstajajo glede učinkovitosti in mogoče protokolov zdravljenja, ki jih je potrebno ubrati pri zdravljenju. Jaz mislim, da so te razlike med rasami, jaz sicer nisem zdravnica in bi to res težko komentirala, ampak mislim, da razlike med rasami so gotovo povzročajo čist neke druge dimenzije kot recimo Slovenija, ki je res precej homogena. Priseljencev je relativno malo, pa še tisti, ki so priseljeni, so verjetno genetsko blizu, tako da v teh dimenzijah bi po mojem v Sloveniji, ki ni tak talilni lonec kot recimo ZDA ali Avstralija, bi po mojem zelo težko govorili. Ja, zdaj, kar se tiče personalizirane medicine, mislim, da prvi koraki so bili, zdaj, kar se diagnostike tiče, prvi koraki so bili gotovo že narejeni pred časom, ko se na podlagi različnih presejalnih testov ugotavlja, kakšno tveganje imajo določeni ljudje, naprimer za diabetes ali pa za depresijo. Ne? In to je neke vrste že personalizirano, da ti zdravnik ugotovi, ali pa referenčna sestra v referenčni ambulanti, recimo, ne, da oseba ima zelo veliko tveganje za diabetes in se ga potem podrobneje spremlja. Mislim, se to oseba podrobneje spremlja. Ne. Tako da to je gotovo prvi korak. Zdaj, da bi zdravljenje prilagajalo tem, to o tem res težko govorimo, ampak da bi jih na podlagi nekih aplikacij, jaz ne verjam, da se to prej kot v 5 letih res lahko zgodil, ker tako kot je Marjana rekla, te razno razne aplikacije so zbirajo podatke na zelo različne načine. Vemo tudi iz anket, da ljudje, ko morajo samo oceniti višino in težo, zelo radi pretiravajo v obe smeri, pri višini na gor, pri težu pa na dol. Tako da te podatki so precej nezanesljivi. No, tako da, in tudi vemo, da zdravniki v bistvu ne uporabljajo teh razno raznih meritev, ki so bile tako narejene, ampak se zanašajo izključno na svoje. Drugo je seveda, so neki začetki telemedicine v Sloveniji, kjer se kronične bolnike že spremlja z nekimi prenosnimi napravami. Tukaj so bili neki koraki narejeni na Koroškem in v Ljubljani. In to je gotovo ena od smeri sploh za populacijo, ki je tako zelo obremenjena s kroničnimi boleznimi, kot je Slovenija. Tukaj moramo se zavedati te starajoče populacije, ki ima zelo veliko kroničnih bolezni, se pravi, redkost je pravzaprav starejša oseba samo ena kronična bolezen. Tukaj prihajajo interakcije več kroničnih bolezni in to spremljanje tudi s pomočjo telemedicine je že zdaj pomembno in bo čedalje bolj pomembno v prihodnosti, da ljudem, sploh tistim, ki so morda gibalno ovirani, ne bo treba tudi pogosto hoditi k zdravniku, ampak se jih bo spremljalo nadaljavo. Mogoče, če lahko še malo nadaljujete s tem, s čimer ste začeli. Pogovarjali smo se o podatkovnem portalu, o tem, da je podatkov veliko. Lahko morda omenite, kakšno raziskavo, ki je trenutno v teku? Trenutno v teku, mislim, da je najbolj aktualna raziskava na JZ-ja o pandemski izčrpanosti, ki jo izvajamo trenutno enkrat mesečno, spomladi smo jo izvajali na 14 dni, kjer smo zbirali najbolj aktualne podatke o percepciji ljudi do pandemije, do cepljenja, do testiranja, do ukrepov. In na tak način nekako merali utrip populacije. Ta raziskava je bila večkrat predstavljena tudi na tiskovnih konferencah vlade. Tako da mislim, da je to ena od tistih najbolj aktualnih stvari, s katerimi se trenutno ukvarjamo. Druga tema je zdravstvena pismenost, ki sem jo tudi prej omenila. Zdravstvena pismenost je ena od stvari, ki se recimo par let nazaj, o kateri se sploh ne smo pogovarjali. Je pa dejstvo, da
ne samo v zapletenem zdravstvenem sistemu, ampak v zdravstvenem sistemu, ki je v bistvu v tolikšni meri informatiziran, kot je naš, z e-recepti, z e-napotnicami, z vem aplikacijami in z vsem tem, kar je že prej Marjana omenjala, je ta zdravstvena pismenost zelo pomembna. Tako da na nek način smo poskušali, podobno kot druge države, izmeriti zdravstveno pismenost populacije in na podlagi tega bodo sledili tudi ukrepi, najprej testno v eni regiji, potem pa še naprej. Kar se mi zdi pa še posebej zanimivo in kar je, s čimer se je v zadnjem letu, oziroma v letošnjem lanskem letu ukvarjal, so pa raziskave, ki kombinirajo vprašalnik z nekimi meritvami, ki so opravljene strani certificiranih laboratorijev. Ena taka raziskava, recimo Odkrijmo sladkorno, kjer povabimo ljudi na test glukoze v krvi, zato da bi ocenili delež ljudi z diabetesom, ki jim še ni bil diagnosticiran. Zapravo skrite sladkorne bolezni v populaciji. Med ljudmi, ki se tega še ne zavedajo, vendar bi potencialno lahko imeli. Prej se odkrije ta sladkorna, boljše je, zato je v prvi fazi ocena deleža v populaciji pomembna, da vemo, o kakšni podpopulaciji sploh govorimo in da potem na podlagi tega kreiramo ukrepe. Vendar moram reči, da ljudi, ki smo jih povabili na ta test, niso bili zelo navdušeni na temi povabili, tako da tukaj smo tudi mi dosegali relativno nizek odgovor. Je res, da ta test glukoze v krvi je kar, mislim, časovno zahtevna stvar, traja 2 uri, ampak kljub temu, to se mi zdi pomembno, da bi ljudje sodelovali, recimo Finska ima zelo dolgo tradicijo pri raziskavi Health Examination Service, seveda. In oni izvajajo na nekaj let, povabijo precej velik vzorec Fincev in potem merijo ne samo glukozo, kar je še vse sorte drugih parametrov. In to je tudi eno od, se mi zdi, da je eno od smeri, kamor se bojo te nacionalne raziskave usmerjale, torej da imamo en del vprašanj o počutju, o tveganih vedenjih in drug del neke meritve, specifične za tisto stvar, ki nas zanima oziroma ki jo raziskujemo. Eno pomembnejših vprašanj pri zdravstvenih podatkih o zdravju je tudi zasebnost, varnost teh podatkov. In ravno tu bi vas mogoče vprašala, pri tej raziskavi o preddiabetesu, se pravi zgornjem odkrivanju sladkorne bolezni, na kakšen način ste zbirali ljudi, je bil to naključen vzorec? Ja, v to raziskavo so bili pravzaprav povabljeni ljudje, ki so že prej sodelovali v anketi o zdravju in zdravstvenem stanju. Ta anketa je bila izvedena konec leta 2019 in potem smo jih v letu 2020 tiste, ki so v anketi povedali, da nimajo diabetesa, smo jih potem povabili in jim predlagali, da se udeležijo še tega testa. Zdaj, zakaj smo to tako izvedeli? Najbolj enostavno je, ko imaš že neke podatke o ljudeh, da jih potem povabiš. Gre pa vsekakor za reprezentativen podvzorec tistih, ki niso imeli sladkorne bolezni. Gospa Pikec, kako varni so naši podatki? To je danes pomembno vprašanje. Vedno bolj poslušamo, se izobražujemo o tem, da aplikacije sledijo različne stvari o nas tudi. Algoritmi za priporočila na spletu so zelo nespretni, ampak zelo natančni, zato ker črpajo informacije o nas iz zelo različnih virov. Kje smo torej pri zaščiti zdravstvenih podatkov pri nas, ko govorimo o posameznikih in o zelo konkretnih, se pravi res zdravstvenih podatkih, torej ne podatkih iz raznih aplikacij o življenjskem slogu? Ja, dejansko so podatki v Sloveniji, ne bi rekla, zelo varni. Ali če gledamo na eni strani tiste podatke, ki so znotraj zdravstvene ustanove,
ali pa tiste podatke, ki se iz zdravstvenih ustanov pošiljajo v ANNJZ, ministrstvo ali v hrbtenico, do koder lahko dostopajo pacienti čez aplikacijo ZVEM. Dejansko je stopnja zaupanja je lahko zelo visoka. Ali pa je zelo visoka, to je pa zdaj druga tema. Zdaj smo mogoče spet pri tisti temi, da se je zaupanje v stroko zelo zmanjšalo v zadnjih 10-20 letih z razvojem teh družbenih omrežij in smo v bistvu ljudje s tem že skoraj postali sami sebi nevarni. Ravno tako je s tem zaupanjem v sigurnost, se pravi v varnost podatkov. Recimo, če povem kot primer, Ministrstvo za zdravje z NIJZ so razvili matriko dostopov, ki točno opredeljuje, kateri zdravnik lahko dostopa do katerega podatka. Ne more preko te matrike dostopa niče drug dostopati. Pacijenti ravno tako pridejo lahko s certifikatom oziroma z drugimi varnimi mehanizmi do svojih podatkov. Tako da tukaj bi rekla, da ni treba imeti kakšnih posebnih skrbi oziroma bi mogoče celo povedala ali pa izrazila mnenje ali pa primerjavo med varnost hranjenim papirjem, papirnatim kartonom, ki so v nekem zdravstvenem domu ali pa v bolnišnici, do tistih papirjev so dostopali marsikateri uporabniki, brez da bi kdo vedel. Papir vzameš, ga lahko fotokopiraš, ga daš nazaj in nihče ne ve, da si ti ta papir prebral. S podatki pa drugače. Prvič so zelo striktne pravice dostopa, drugič, ko neka oseba lahko dostopa do podatka, se natanko spremlja sled tega vpogleda. In vedno lahko vsak pacient vpraša, kdo, kdaj je dostopal do mojih podatkov in bo vedel, katera oseba, preko katere naprave, preko katere aplikacije, kdaj natančno je videla katere podatke. No, tu se mi odpre vprašanje, kako pa človek to naredi, se pravi pacient, do koga more stopiti, če ga mogoče čisto iz radovednosti zanima, kateri zdravniki so gledali njegove podatke. To se pobrne na NIJZ. No, če želi vedeti recimo iz hrbtenice ali pa iz ERC. Tako. Ja. Za samo ustanovo pa v ustanovo. No. GDPR in ZVOP določata, kako oseba pride do vpogledov v svoje podatke. No. Tako da teh zahtev na NIJZ-ju je nekaj, tako da to imamo mi postopke in pač vsaka oseba dobiva do vpogledov in kdaj in zakaj. Mogoče k spremnemu besedilu tega pogovora dodamo še navodila, ker to je res zanimivo, ko človek enkrat začne raziskovati svoje podatke in tudi kdo dostopa do njih. Za zaključno vprašanje, gospa Zaletelj, česa bi si vi želeli več v samih raziskavah in beseda ali dve na temo nadaljnega razvoja raziskav na velikih vzorcih pri nas za namene zdravja? Ja, pravzaprav, kar se tiče raziskav na velikih vzorcih, skupaj z zaupanjem v cel sistem pravzaprav upadajo tudi odgovori na naše raziskave. In to ne izkuša sam NIJZ. NIJZ kot pač neka ključna inštitucija v tej epidemiji, ampak tudi vse druge inštitucije v Sloveniji. Zato zdaj že kakšno leto ali pa dve teče razgovor, kako pravzaprav bomo zbirali te podatke v bodoče. Zdaj, nekatere države so že prehajale na neke spletne panele, ki pa v večini primerov niso reprezentativni, tako da nas to še vedno rahlo moti. Ampak mislimo, da vseeno v nekaj letih bomo tudi mi prišli na spletne panele, morda na reprezentativne, da bomo imeli tudi nek raziskovalni projekt na to temo. Tako da to je verjetno prihodnost nekih teh velikih anket. Na začetku je bilo vprašanje kaj. To je bolj ali manj to, se pravi želje oziroma pričakovanja glede prihodnosti. Mogoče, gospa Pikec, če samo vi dodate glede na izraženo razočaranje na začetku, da se na področju umetne inteligence še ni zgodilo toliko, kot bi morda pričakovali pred 20 leti, kakšna so vaša pričakovanja v 5 do 10 letih glede informatizacije zdravstva?
Ja, zdaj pričakovanja ali pa bi rekla, kakšna moja domišljija. Optimizem, ja. Optimizem, ja. Ker dejansko podatkov je ogromno, algoritmov je ogromno in dejansko je več ali manj stvar domišljije, do kaj bomo prišli. Jaz mislim, da se bodo zelo kratkem razvili algoritmi, ki bodo, kot sem rekla prej, asistenti zdravniku, seveda ne bodo postavljali diagnoze, ampak bodo zelo dobro asistirali zdravnikom pri njihovem odločanju, ker pač zdravnik lahko pogleda določeno količino podatkov, si zapomen, tukaj so pa le možnosti neomejene, nekaj lahko se računalnik sprocesira in na podlagi določenih podatkov predlaga. Seveda sem pripričana, da se bodo naprej razvijali tudi roboti v zdravstvenih ustanovah, kot naprimer delitev zdravil po pacijentih, elektronsko se predpiše terapija, gre v lekarno elektronski predpis, tam lepo robotki vzamejo škatlice in se pravi pripravijo doze za posameznega pacijenta s QR kodo oziroma s črtno kodo, to pride z vozičkom do pacijenta, se tam lepo prebere in se da vedno pravemu pacijentu pravi odmerek, pravo zdravilo v pravem času. Tega bo verjetno še več, se pravi, o tem bi mogoče lahko skoraj ločeno debato odprl, ampak upam pa, da bo šel razvoj hitro in se veselim tega. Hvala obema za današnji pogovor, vsem, ki ste nas spremljali, pa povabilo k nadaljnjima dvema pogovoroma, čakata nas še dva in sicer bomo novembra govorili o raznolikosti v znanosti, vzorcih, decembra pa se bomo lotili teme umetne inteligence in obdelave podatkov. Hvala. Hvala.